Basta! Stessi sono per Hitler! Vojmenu turističnega društva Mislinja, občine Mislinja, občine Zreče, kulturno-umetniškega društva Vlatko Mohorič Zreče, turistične pisarne Zreče, Rogle, Unitur, vas vse lepo pozdravljam na 10. košnji na star način na Rogli. Jaz bi prosila vse kosce, da se v bistvu zberajo vsake na svoje Mislinje. Kosti iz Mislinje greste na drugo stran, iz Zreč pridete na zgornjo stran, da v bistvu ljudem prikažemo, kako je potekal prihod koscev na košo. Potem vam bo pa gospodar razdelil tudi naloge, ampak to malo kasneje. Takole so pozdravljali eden drugega in se veselili košnje, ki jih čaka danes. In če iz naše Zreške stvari prihajajo kosci. Takole bo gospodar narezal prvo rižo, za njim pa tudi kosti. Takole se bo razporedili eden za drugim. Yeah.
padlo. Dron. Organizme naplanja in naš odgovor trenutno je, da najbolj verjetno vsa ta narava tudi na pohorskih planjah izumira zaradi podnebnih sprememb. Delno seveda tudi zaradi neustreznega stanja življenjskega okolja, ker tudi življenjsko okolje se slabša in ta dva oba efekta skupaj seveda pomenita to strahotno upad in to je ena od vrst, ki bo očitno tukaj v Sloveniji izumrla. Zdaj pa povezava, veste, za tistim drugim delom programa, ki ga tukaj izvajamo in ste ga gotovo že opazili. Metulji so namreč ena od skupin žuželk, ki so opraševalci. Opraševalci so različne vrste žuželk, ki oprašujejo cvetove medonosnih rastlin in s tem tudi rastline oprašujejo. In zakaj so opraševalci pomembni? Predvsem zato, ker je, gledajte, 60-70% vse v svetu pridelane hrane. Yeah.
se okriva težarki ljubov. Pohorska planina, oj Pohorski moj dom, na tebe pozabil ne bom. Takole, hvala lepa družini Miklavš. Sedaj pa predajam besedo domačemu županu, županu občine Zreče, magistru Borisu Podvršniku. Hvala, Ana. Lep pozdrav. Prav sem predstavnikom sosednje občine Mislinja, županu Bojanu, seveda vsem društvom, ki pri tem sodelujete, in pa seveda tudi našim varnim gostom. Jaz sem zelo vesel, no, da se tradicionalno zbiramo tukaj, da poskušamo ohranjati, bomo rekli, stare običaje na območju Rogle, ki je dejansko mejno območje med Koroško, Savinjsko in pa Podravsko regijo. In zato je nam posebej všeč, seveda, da so z nami tudi naši Mislinčani. Jaz vam želim danes seveda ugodno druženje, prikaz teh običajev, vidim, da je Rogla polna, obiskovalcev je zelo veliko in seveda se zahvaljujem vsem, ki ste pri tem sodelovali, občini Mislinja, vsem društvom, ki ste prijazno seveda se odzvali, bom rekli, tej prireditvi in seveda želim, da ohranjamo te stare naše običaje, ker malo spremljam seveda tudi kmetije. Mi je malo žal, da se tale košnja pa tile klepci opuščajo. Imamo zdaj že veliko novodobnih kmetov, ki tega ne znajo več. Recimo tule je naš Gande, ki jim lahko še kaj pokaže. Enih par pohorskih kmetij ostalo brez kos, namreč na domestke so jih žal lak srce. Tako da želim vam uspešno druženje in pa prikaze ter seveda na stojnicah tudi bomo rekli, uspešno prodajati naših izdelkov in se mi zdi, da je to cilj, bomo rekli, da ohranjamo pohorsko dediščino tudi naprej srečno. Hvala lepa domačemu županu, magistru Borisu Podvršniku. Sedaj pa predajam še besedo županu občine Mislinje, gospodu Bojanu Borovniku. Izvolite. Hvala za besedo, tudi lep pozdrav z moje strani, prosrčno pozdrav tudi kolegu Borisu, da si je vzel čas in prišel pogledati to čudovito naravo, oziroma to je njegova narava. Predvsem pa čestitke društvom, ki to delate in vsako leto tradicionalno prikazujete to košnjo na stari način. Naj bo danes en lep dan, pozabimo ta teden, ki smo vem, da smo vsi utrujeni od teh plazov in uničevanja narave, za kar smo tudi sami veliko krivi. Ampak ne glede na to, jaz se vam zahvaljujem, da držujete to tradicijo, da se tu vsako leto srečujemo. Želim si, da ta tradicija ostane in da se vsako leto srečamo na takšen način. Hvala vsem, ki ste si vzeli čas, prišli na Roglo. Verjamem, da se naslednjo leto vidimo, ampak v drugačnih okoliščin, da ne bo nam narava vračala za tisto, kar jim mi dajemo. Želim vam, da se lepo počutite tukaj in da se zvečer dobre volje vrnemo domov, drugo leto pa, mislim drugi teden, pa nas čaka spet veliko dela, ki verjamem, da ga bomo skupaj z vami tudi upravili. Hvala in srečno. Hvala tudi županu Mislinje, gospodinu Bojanu. Thank you.
Evo takole, hvala lepa, Miha. Igre začenjajo. Najprej bomo začeli igro. Odločimo se kar bližje. Kraća pa moja. No, še je sami pokaži. Ne, gospodarica, da mi samo kost. Neč veliko mesaje še gre, le. Gle,